Za gradnjo nove stanovanske soseske v celjskem Dečkovem naselju potrjeno evropsko sofinanciranje. 80 novih diplomantov višje strokovne šole šolskega centra Celje. Ob 20-letnici sodelovanja med mestoma tamburaški koncert v celjskem narodnem domu. Košarkari Krke v Rogaški Slatini upravičili vlogo favorita. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, pozdravljeni. Spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. V Celju je v teku največji nepremičninski projekt zadnjih let. Mestna občina Celje in družba Nepremičnine Celje namreč gradita novo stanovansko sosesko v Dečkovem naselju. Za projekt, vreden okoli 14 milijonov evrov, pa je zdaj občina dobila tudi potrditev evropskega sofinanciranja. 142 novih, predvsem neprofitnih stanovanj, naj bi Celje v celoti dobilo leta 2022, del stanovanj pa bo vselil že prihodnje leto. Mestna občina Celje sicer že od poletja ureja komunalno infrastrukturo, družba Nepremičnine Celje pa bo zgradila 142 stanovanj in garažno hišo. Stanovanja bodo v veliki meri namenjena neprofitnemu najemu, nekaj stanovanjskih enot pa bo namenjenih tudi mladim družinam, starejšim in pa drugim ranljivim skupinam. Gradnja se bo predvidoma začela prihodnje leto, gre pa za največji projekt na področju stanovanjske politike v zadnjih letih. Skupna vrednost investicije je namreč okoli 14 milijonov evrov. Ker je celotna naložba prevelik zalogaj za občino in njeno nepremičninsko družbo, so sofinanciranje iskali tudi na razpisih Evropske unije. Našli so ga v programu celostnih teritorijalnih naložb. Služba vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko je minuli četrtek izdala odločitev o podpori za gradnjo nove stanovanske soseske v Dečkovem naselju. To pomeni, da so odobrili finančni prispevek iz Evropskega sklada za regionalni razvoj in sicer v skupni višini 5,8 milijona evrov. Od tega bo 80% prispevala Evropska unija, 20% pa država. Povpraševanje po neprofitnih stanovanjih je veliko. Prav letos je družba Nepremičnine Celje objavila razpis, s katerim bodo delu prosilcev stanovanje zagotovili tudi v novogradnji v Dečkovem naselju. Višja strokovna šola šolskega centra Celje je v Narodnem domu pripravila slovesno podelitev diplom diplomantom, ki so v šolskem letu 2018-2019 uspešno opravili vse študijske obveznosti. V programih gradbeništvo, strojništvo, mehatronika in avtoservisni management je v preteklem študijskem letu diplomiralo 80 študentov, ki so tako pridobili vsa potrebna znanja in kompetence za uspešen vstop na karierni trg. Če imamo znanje, smo korak pred drugimi, je bilo slišati na včerajšnji slavnostni podelitvi diplom diplomantov Višje strokovne šole šolskega centra Celje. Vsako leto je to dogodek za šolo, ker nekako naredimo rezime na koncu študijskega leta oziroma tudi diplomante ob koledarskem letu in vsake generacije se seveda vedno znova veselimo, ker odzadej je veliko dela, ki ga opravimo kot šola, odzadej so tudi podjetja, v katerih nastaje vsa ta diplomska dela in verjemite mi, veliko koristnih zadev so reševali, veliko problemov so rešili skozi svoje diplomska dela. In vsaka generacija je nekoliko drugačna in odzadej se zavedamo tega, da vsi ti diplomanti nosijo sabo del šole, del znanja, ki smo ga posredovali in veselimo se vsakega nadaljnega srečanja z njimi, ko se vračajo ali kot diplomanti v alumnu klubu ali pa čist preprosto, ko pridejo na kavico, na razgovor in potrdijo to, kar smo jim mi zagotavljali, da bodo praktično vsi zaposleni in da bodo dobili tudi dobre službe na ta način. Tudi letos je torej diplomantov veliko. Vsak je v svojem študijskem programu dobil potrebna znanja za uspešen vstop na karierni trg. Seveda, izpostavim lahko strojništvo, ker je najmočnejše. Saj v tem letu je diplomiralo 39 strojnih inženirjev, potem je seveda gradbeništvo, ki je pa seveda na žalost nekoliko trend v padanju. Preprosto žanjemo recesijo, žanjemo tisto negativno mnenje, ki ga sledi gradbeništvo. Od zadaj pa prihajajo podjetja s potrebami po kadri in te potrebe bodo vedno večje.
Seveda pa ne zaostaja tudi mehatronika, ker danes smo v trendu informatizacije, avtomatizacije, robotike in ta kader bo zanesljivo zaposljiv in ga bodo podjetja še vedno iskala. Nekako pa stopamo tudi na področje avtoservisne dejavnosti z programom Avtoservisni management. Seveda je pa teh diplomantov nekoliko manj. Zanimanje za študij je bilo sicer skozi leta konstantno, letos pa so zabeležili celo kakšnega študenta več. Nimamo ravno trenda upadanja, v letošnjem letu celo nekako beležimo porast. Nekoliko zaradi projekta, ki ga izvajamo, to je evropski projekt, preko katerega se študentje brezplačno, to gre za izredni študij, ko se brezplačno šolajo in mi smo razkirali in smo v ta projekt vključili več kot polovica izrednih študentov. In to nekoliko smo na ta način tudi vključili del podjetij, ki nekako ali niso mogla ali zmogla financiranja ali pa sofinanciranja študija in na ta način bodo pridobili na, to se pravi, višješolsko izobraženem kadru. Med diplomanti višje strokovne šole je v letošnjem šolskem letu 39 strojnih inženirjev, 18 inženirjev mehatronike, 14 gradbeništva in 9 inženirjev avtoservisnega menedžmenta. Brodski tamburaški orkester iz hrvaškega Slavonskega Broda je v Narodnem domu v Celju pripravil koncert, na katerem so kot gostje nastopile pevke vokalne skupine Nene. Koncert je posledica dolgoletnega uspešnega sodelovanja med pobratenima mestoma Celje in Slavonski Brod, ki letos praznujeta že 20 let uspešnega sodelovanja na številnih področjih. Pravzaprav je to že njihov drugi obisk v Celju. Tokratni svoj koncert pa so tamburaši izvedli skupaj z ženskim vokalnim sestavom Nene, kar je še popestrilo doživeto in seveda izredno kakovostno izvedbo vseh koncertantov pod taktirko njihovega umetniškega vodje Damira Butkoviča. So pa tamburaši dokazali, da so tudi odlični vokalisti, saj so pri 2 skladbah tudi ubrano zapeli. 2, med njimi tudi dirigent Damir Butkovič, pa sta navdušila tudi kot vokalna solista. Občinstvo je seveda z navdušenjem sprejelo njihovo muziciranje ter jih nagradilo z bogatim aplauzom. Kako pa je bilo na koncertu in kako so ga doživeli z odra? Odlično, kot prvič, ko smo prišli, smo prepoznali sorodne duše. Prepoznali smo ljudi, ki vedo, kaj je tamburica, razumejo ta zvok in zelo hitro se nam je energija, ki smo jo poslali, vrnila. Tako da verjamem, da so bili poslušalci zadovoljni vsaj toliko, kolikor smo bili zadovoljni mi. Bilo je prečudovito kot zadnjič. Jaz sem imel čast in privilegij, da sem že enkrat igral v tej prečudoviti dvorani, pred tem čudovitim občinstvom in tako je bilo tudi nocoj. Na koncertu smo lepo sprejeti, kot slišimo od župana in drugih gostov. Na koncu, videli ste, je občinstvo prepevalo z nami in to je bilo resnično zelo lepo. Sodelovanje naše se je začelo pri prvem gostovanju orkestra iz Slavonskega Broda v Celju. Takrat smo bili povabljeni na koncert in glede na to, kar ste tudi danes sami slišali, ne, je bilo naše vzhičenje na tem, kako oni počnejo te stvari s tamburo tako, da se drugače ni moglo sploh končati, kot da navežemo stike in da začnemo sodelovati. Ne. Slavonski Brod je pobratena občina s Celjem in na koncertu je bil tudi župan mestne občine Celje, s katerim smo se pogovarjali o siceršnjem sodelovanju med dvema mestoma in občinama, leta verjetno ni zgolj na kulturnem področju. Nocojšnji koncert Brodskega tamburaškega orkestra in ženske vokalne skupine Nene je rezultat enega medkulturnega sodelovanja z našim orkestrom Akord. Sicer pa z to nam zelo primerljivo hrvaško občino Slavonskim Brodom sodelujemo še na področju mladih. Naši mladi se vsako leto udeležijo festivala Ivane Brlić Mažuranić, znane hrvaške otroške pisateljice. Njihovi otroci pa pridejo vsako leto k nam na zimovanje, na Celjsko kočo, tako da poskušamo spostaviti čim več stikov med mladimi, pa mogoče še intenzivirati medkulturne
stike. Danes smo tudi slišali željo, da bi to sodelovanje rešili še na kakšno področje. V uvodni tekmi 9. kroga državnega košarkarskega prvenstva so košarkari Krke sinoči na gostovanju v Rogaški Slatini 67-58 premagali Rogaško. Obe moštvi sta prvi del državnega prvenstva zaključili s 5 zmagami in 3 porazi. Novomeščani so srečanje v Rogaški Slatini vzeli zelo resno. Njihov trener Vladimir Anzulovič je z izjemo Paula Marinelija celotno srečanje odigral z najmočnejšo postavo. Krka je bila v uvodnih 3 četrtinah izjemno razpoložena pri metu z razdalje. Ta je bil krepko nad 50%. Rogaška je v finišu tekme z agresivno igro poizkusila pripraviti preobrat. A kaj več od tega, da je prednost gostov spustila na 8 in ni uspelo. Zaslužena zmaga Krke, ki je igrala energično, maksimalno motivirano, je bila nagrajena z neverjetnim procentom šuta za 3-1 v prvih 3 četrtinah, oziroma še posebej v prvih 2 na začetku 3, ko so v enem trenutku imeli za 3-1 15-9. Na drugi strani mi nismo blesteli v ničemer, slabo smo sprobajali stvari, ki smo jih pričakovali, ki so dogajale na igrišču. Tudi to pride, tako da ta mesec je bil zaenkrat uspešen in še vedno je uspešen. Te veste, koliko spoštujem ekipo Rogaške, ki to sezono igra v zelo dobri formi, spoštujem delo tudi Damjanovo. Rogaška je zmeri bla in bo vroč teren, tako da mi če ne vzamemo tekme resno, mi nimamo šanse proti Rogaške. Danas smo mi bili bolj kakovosno, moštvo lahko rečem da smo veći deo tekme kontrolirali. Na koncu nas je Rogaška malo presenetila, precej agresivno igro, ampak mislim da zmaga ni bila uprašljiva. Pri obeh sinočnih tekmecih so prvi del sezone, 5 zmag in 3 poraze, ocenili kot uspešen. Saj sta obe moštvi trenutno trdno na mestih, ki vodita v ligo za prvaka. Ja, bolj kot ne smo zgubili od oba ligašov, ki so daleč pred nami povsem. Zgubili tudi tesno tekmo gosteh v Trelju, sad tako da neke stvari su pod kontrolu. Daleč je še konec. Res pa je da veliko krogov ni, tako da časa za preveč napak ne bo. Ob tem je jasno da nas čaka zelo težak urnik po novem letu, ker bomo igrali 2 uredno četrtek sobota, tako da moramo biti previdni, trenirati in mislim, da bo vse v redu. Tudi vemo vsi, da se prava liga začne po prvem krugu. Cilj naš je biti med prvih 5 ekip, ki bojo nadaljevali v drugi krog. Verjamem in sem prepričan, da bo Rogaška tudi med njimi, tako da mislim, da bomo se srečali, kar se tiče našega izkupička, bomo komentirali na koncu. Rogaška bo že jutri odpotovala v Split, kjer bo pri nekdanjih evropskih prvakih v četrtek gostovala v okviru druge ABA lige. Najgledan stanje na tabeli je Split sigurno favorit te tekme. Res ima neko rezultatsko krizo, je zgubo tudi od borca doma v enem čudni končnici. Mi predvsem moramo odgovoriti na njihov stil igre. To je agresivnost, veliko tekanje, veliko šutov za 3-1, ker enostavno mora biti koncentrirani v obrambi, pametni v napadu in čaka svojo priložnost po v nekem dobrem scenariju pripeljati tekmo v negotovo končnico in tudi zmagati. Zlatorog bo v 9. krogu državnega prvenstva v soboto gostoval pri Heliosu, Hopsi pa odhajajo na gostovanje k Šenčurju. Jutri bo pretežno oblačno, ponekod na zahodu bo že zjutraj deževalo. Čez dan se bodo padavine krepile in širile proti osrednjim in vzhodnim krajem, na severovzhodu pa bo večji del dneva suho. Pihati bo začel šibek do zmeren jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7, na Primorskem okoli 10. Najviše dnevne na severozahodu okoli 7, drugod od 9 do 14 stopinj. Četrtek bo prevladovalo oblačno vreme, občasno bo še deževalo. V petek bo večinoma suho z nekaj sonca. Zjutraj bo po nekaterih nižinah megleno.
Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Takole končali smo z vremensko napovedjo, nekaj dežja, suh konec tedna. Vremenoslovci pa za prihodnji teden menda napoveduje že prve snežinke. Ali bodo ali ne, izveste tudi v dogodkih dneva, tako da nas spremljate tudi prihodnič. Lep pozdrav in srečno!